Kaj pa vi delate tam na tleh? A ni jasno? Iščem miske cene! Oprostite, ali niste vi ravno dvignili denar iz bankomata? Ja, ampak mislim, da je denar bolj varen pri vam, kot pa zunaj na cesti. Pazi, da ti ne dam koš. Ti si pa neumna, saj nismo pri odbojki. O, glej knjiga, kdo pa jo je pozabil? Saj piše na platnici, poglej. France preširen. A ja se veda. Greva ga iskat. Zakaj se pa vi smejete? Slikajo me, slikajo me. Zdaj sem pa vsa mokra. Zdaj sem vsa mokra. Brrr, zebe me. Bom pa malo bolj v kot stopila. Saj je tam 90 stopin. In zdaj, ker si želim sladkih sanj, bom pod blazino dala sladkarije.